Mura odhaja na priprave v Turčijo. Prihaja delavnica Govoreči bobni. V razpisih na voljo 266 milijonov. Največje pomurske občine zaskrbljene. Vreme jutri oblačno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Nogometaši Mure so se danes ob 10:30 zbrali pred stadionom. Razlog? Odhod na priprave v Turčijo, kjer bodo opravili glavni del priprav pred nadaljevanjem sezone. Za Muraši je prvi del priprav, z opravljenim delom pa so zelo zadovoljni. Ja, zelo smo zadovoljni, mislim, da smo delali dobro, napredovali smo iz tedna v teden, tudi tekme so bile dobre. Imamo še pa dosti stvari za popraviti in imamo še zdaj ta glavni del priprav v Turčiji, da izboljšamo še te detajle. Mura je na 5 prijateljskih srečanjih kar 4-krat slavila, 1-krat so remizirali. Kljub temu rezerve še ostajajo. Dobro smo napadali, tudi v obrambi smo kar čvrsto stali. So se prikladili na tekmah neke napake proti Varaždinu, ko smo prejeli 2 poceni gola na zaključku tekme. Ampak nasploh mislim, da je kar dobra slika, no, bo pa zdaj še teže tekme, da bomo videli, kaj nam še manjka. Prvi strelec Mure v jesenskem delu, Luka Bobičanec, je v pripravljalnem obdobju dosegel 3 zadetke, zanimivo, vse 3 iz prostih udarcev. To je neki del moje tej prekidi, to je neka za mene, kaj sem dosta treniral, sad nismo baš ništa trenirali, ali srečem nešto je tako i ušlo, tako da je dobro. Pripravom v Turčiji oba pripisujeta pomembno vlogo. Ja, zelo pomembno, tudi ekipa se bo zbližala, pomembno je za ekipni duh in pa za odlične pogoje za delo. Nogometaši bodo v Turčiji umetno travo zamenjali za naravno travnato podlago. Toliko, da se možemo bolje uigrati, da se pripremimo na navadni teren, tisto umetno je tako. Dosta dobro, tehnički moramo se pripremiti, ali moramo biti spremni na navadni teren. Muri so se poleg zimskih ukrepitev pridružili še nekateri mladinci, kemija v moštvu pa je odlična. Pa super, mislim, da ekipa sprejme vse igralce zelo dobro, mladince, vse ukrepitve sprejmemo z odprtimi rokami. Oni se navajajo na to okolje, mislim pa, da jim zelo dobro gre in da ne bo minilo dosti časa, preden bo osvojili vse zahteve v igri. Priprave bodo služile tudi krepitvi moštvenega duha. Bičemo svi zajedno ti 10 dana, da se malo bolje svi skupaj upoznamo, još bolje kao što smo do sad, ali mislim da je isto neko novo iskustvo za sve nas zajedno. Po povratku domov Muro čaka še generalka proti Ljutomeru, na to pa bo šlo zares. Vse sile bodo usmerjene v preboj med prvo ligaše. Pa sigurno to je naš cilj i ambicije su od početka sezone takve. Želimo to zadržati, želimo osvojiti taj naslov prvaka i da uđemo, mislim da gdje svi zajedno i pripadamo. Prvi odgovor na to, kako dobro je ekipa pripravljena, pa bo dal 11. marec, ko na Fazaneriji gostuje Ilirija. Mikova glasbena delavnica, Govoreči bobni, deluje že 17 let. V tem obdobju se je pod mentorstvom vsestranskega, aktivnega bobnarja Mirjana Celeca v bobnanju preizkušilo preko 300 udeležencev, ki so nastopili na preko 80 nastopih tudi v tujini. Že ta petek bo spet potekala glasbena delavnica Govoreči bobni, več o njej pa nam bo povedal sam Miran Celec. Lepo pozdravljeni. Doran, pozdravljeni. Torej, ta petek ponovno delavnica Govoreči bobni, mogoče za začetek, kdo se lahko udeleži te delavnice? Najprej, to je torej 17. leto delovanja. Pogledam v preteklost, kdo se lahko udeleži. Od najmlajših do najstarejših, torej ni omejitve. Moram podariti, kaj je bil en ali pa celo dva. Celo za Avstrije, 55 let star. Po sebi vozil sem, vsaki teren je prišel enkrat, so šla na kavo in to je to. Torej ni prepozno, samo volja mora biti. Volja in jasno, najprej se moram testirati. Običajno prijejo k meni, ne, tudi starši svoje deco. Te malo testiramo običajni ritem, če sploh ima posluh, če ima sploh talent. No in to je prvi korak. Te pa naprej pač imamo terensko, enkrat se dobimo, spravimo, eni gremo malo hitrej naprej, odvisno od talenta. Še jim podariti, kaj so leta, res so najvažne. In te gremo svoj pot naprej in te pač prejo do enega znanja in na kar samostojno deluje naprej. Torej v bendih ali pa kako drugače. Torej, v petek delavnica Govoreči bobni, kako bo, sem tistim, ki jih mogoče zanima, pa bi se radi udeležili, če mogoče malo poveva, kako bo potekala ta delavnica? Tisti najprej, kjer bi se radi udeležili, mi delujemo
torej šolsko leto, od septembra do konca junija, prek Mika, mladinskega kluba. Prijave vedno se spremijo tam nekaj na začetku septembra. Pa te do konca septembra, tudi varianta je, tudi med šolskim letom lahko se kdajkoli prijavijo, ali v Miku ali pri mene. Mi imamo plac, prostor na Štefan Kovačevi, ulici pri trgovini Park Mercator, odzara je eno takšne zaklonišče, prireno prav za Tolkala studio. Ja, zdaj, kdo bo v petek, ne, torej ob 17. letnici, torej imamo nastop spodaj v klubski prostori Mika, to je prvo. Imamo dva gosta, oziroma tri goste. Običajni gosti, kot vsako leto, so isto glasbena delavnica, kitarska, Mikova, pod mentorstvom Tadeja Ropoše. Oni imajo svoj 15 minut uvodni del, na kar mi pokažemo šolski del, si se predstavijo. Torej, letos jih bo 12. Med njimi je tudi eno dekle. Moram podariti, ka Tolkala in Bobni niso samo za moške. Niso rezervirani samo ja, za moške. Seveda, tak naprej. V glavnem, gosta pa sta iz tujine, torej Tomas Puh, bil je že moj enkrat, ne, dvakrat je bil že moj gostu, pa tudi so imeli ene mi skupne skupine v Avstriji, smo že skupaj špilali in on bo samo pripelil, moram pričitati nekaj, enega tolkalca Sirica, Anas Tormaš, bomo videli, skratka ponudba, da orientalski ritmi, Afrika, mogoče malo latino in to je to, tak mi je. Tako da bo zelo pestro v petek. Ja, bo seveda. Zdaj, če mogoče še povabiva gledalce, kje, kdaj, ob kolikih naj v petek se udeležijo govorečih bobnov? Torej, kako sem že rekel, Mik, klubski prostori, ob 19. uri se začne. Spodaj, prijeten ambient. Šteli smo iti v gradsko dvorano, ampak renovirajo. Ampak vseeno, super, Mik je meni odličen. Tako da naj naši gledalci pridejo in se tudi mogoče sami odločijo za kakšne vaje bobnanja. Od septembra naprej. Tako oziroma je. Od spomladi tudi lahko. Ja. Tudi lahko. Ja. Prav, najlepša hvala vam za obisk v našem studiju. Hvala, prosim. Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo bo letos objavilo 29 novih razpisov za pridobitev sredstev v skupni vrednosti slabih 266 milijonov evrov. Eden najpomembnejših je razpis za raziskave, razvoj in inovacije, v okviru katerega bodo do pred dvema tednoma razdeljenih več kot 28 milijonov evrov, maja dodelili še 30 milijonov evrov. Na to, da se s tem projektom ukvarjamo od nastopa vlade, moram reči, da sem ponosen, da smo prišli zdaj do obdobja, ko je ta stroj dobro naoljen in deluje. Ministrstvo ima v evropski perspektivi 2014-2020 na voljo 839 milijonov evrov. Od tega so 101 milijon razpisali v letu 2016, lani 406 milijonov evrov. Letos bi radi prišli do 83-odstotnega deleža razpoložljivih sredstev. V prvi polovici leta nameravajo razdeliti 145,6 milijona, v drugi 120,3 milijona evrov. Počivalšek je tudi spomnil, da so lani ustanovili službo za razvojna sredstva. Sredstva, s katero smo poskušali vzpostaviti pogoje za to, da bo ministrstvo lažje in pa hitreje izvajalo razpise. To se mi zdi, da je ključni moment, po katerem boste tudi videli, da nam te aktivnosti po letih strahovito rastejo. Naloga službe za razvojna sredstva je predvsem olajšanje dela upravičencem. Naloga naše službe in celotnega ministrstva je, da na vseh razpisih delamo na poenostavitvah. In tudi cilj smo si zadali, da vsak razpis ima vsaj eno poenostavitev. To pa pomeni, da nekako želimo olajšati upravičencem, da nekako se ne ukvarjajo samo s papirologijo, temveč da se različno usmerijo v rezultate. Geografsko gledano je bilo sicer lani največ sredstev izplačanih podjetjem iz osrednje slovenske regije. Takoj za njo pa so Podravje, jugovzhodna Slovenija in Pomurje.
Slovenija bi morala do 1. aprila poskrbeti, da je 800 vojakov 72. brigade operativno sposobnih, a na preverjanju bojnih sposobnosti na Počku minuli teden so se slabo izkazali. Zaradi slabe opreme so nekateri dobili tudi ozebline. Poglejmo izjavi predstavnikov Sindikata Slovenske vojske in Ministrstva za obrambo. Po naših informacijah, da rečem iz terena od sindikalnih zaupnikov, bi naj zmanjkalo zimskih škornjev in naj bi vojaki šli na ta teren z poletnimi škornji. Drugač pa splošno gledano je pomankanje te opreme škornjev in ostalega, je mislim, da odraz motiviranosti pripadnikov. Ne. Te o podhranjenosti oziroma sami slabi opremi smo že večkrat govorili v medijih. Očitno prihajamo zdaj zopet na plan z enakim problemom, vendar le z drugačnim, da podplati se morda držijo, ni pa to obuvalo ustrezno, kar ne nazadnje ugotavljamo iz zadnjih dogodkov na Počeku. Skoraj da ne mine dan, ko ne bi poročali o dogajanju okrog pomurskih lekarn. Tokrat so skupno izjavo podale štiri največje pomurske občine. Poleg Soboške so podpisane še občina Gornja Radgona, Ljutomer in Lendava. V izjavi so zapisali, da so največje pomurske občine zaskrbljene zaradi dogajanja v pomurskih lekarnah. Ocenjujejo, da je za uspešno izvajanje lekarniške službe v celotnem Pomurju nujno, da se prepreči razpad in drobljenje lekarniške dejavnosti v regiji, ter se omogoči širjenje pomurskih lekarn. To je v interesu vseh ljudi v Pomurju, še posebej pa prebivalstva v najmanjših občinah, kjer je izvajanje lekarniške dejavnosti mogoče le, ker jo solidarnostno vzdržujejo z ustvarjenim presežkom lekarn v večjih mestih v regiji, so zapisali. Kot občine ustanoviteljice ocenjujejo, da je potrebno takoj odpraviti dvome v zakonitost poslovanja pomurskih lekarn. Pri tem poudarjajo, da je to odgovornost sveta zavoda, ki mora zagotoviti zakonitost vodenja in poslovanja pomurskih lekarn. Največje pomurske občine pričakujemo, da bo svet zavoda pomurskih lekarn z odgovornim izvajanjem svojih pristojnosti in obveznosti odpravil tveganja, ki rušijo enotno organiziranost javne lekarniške dejavnosti v regiji in zbujajo dvome v zakonitost poslovanja pomurskih lekarn. To je potrebno narediti takoj, da se prepreči nadaljnja škoda, ki povzročajo razmere v javnem zavodu. Občine ustanoviteljice si moramo skupaj prizadevati za to, da bo poslovanje pomurskih lekarn zakonito, gospodarno in transparentno, s tem pa deležno zaupanja prebivalcev, ki jim mora biti zagotovljena oskrba zdravili, so še zapisali v skupnem sporočilu za javnost. Na spletnem portalu sobotainfo.com preverite, kje na Goričkem bo kmalo zraslo novo krožišče. Mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo oblačno, občasno bo snežilo, le ob morju in na Goriškem bo po večini suho, popoldne bodo padavine oslabele in ponekod prehodno tudi ponehale. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh, pa v nadaljevanju. Danes smo imeli oblačen dan s padavinami in temperaturami okrog stopinje nad ničlo. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili nič stopinj, v Radencih, Murski Soboti in Lendavi pa stopinjo nad lediščem. Jutri bo oblačno, občasno bo snežilo, le ob morju in na Goriškem bo po večini suho. Popoldne bodo padavine oslabele in ponekod prehodno ponehale. Pihal bo okrepljen severovzhodni veter, na Primorskem močna burja. Veter bo popoldne nekoliko oslabel. Najnižje jutrene temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 2 stopinj pod ničlo,
dnevne pa le kakšno stopinjo više, namerili bomo stopinjo nad lediščem. V noči na petek se bodo padavine prehodno spet nekoliko ukrepile. V petek bo oblačno. Občasno bo snežilo, le ob morju in na Goriškem rahlo deževalo. Zvečer bodo padavine slabele. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem zmerna do močna burja. V soboto dopoldne bo sneženje povsod ponehalo, ponekod se bo popoldne jasnilo. Burja na Primorskem bo nekoliko oslabela. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med minus 7 in minus 1 stopinjo, dnevne pa med minus 3 in 1 stopinjo Celzija. Toliko smo vam pripravili danes. Več vsebin poglejte na naši spletni strani. Se vidimo jutri. Nasvidenje.